Sledi večnosti. Lepo pozdravljeni, drage poslušalke in dragi poslušalci. Največji cerkveni Marijin praznik je Marijino vnebovzetje. 15. avgust je praznik veselja in upanja. K Mariji se verniki radi vračajo iz več razlogov. Obiskali smo Brezje, Slovensko Marijino narodno svetišče in Ptujsko goro, Baziliko Marije Zavetnice s plaščem. Naši sogovorniki v nadaljevanju oddaje bodo doktorica Andreja Eržen Firšt, direktorica Romarskega urada Brezje, pater dr. Robert Bahčič, rektor Bazilike Marije Pomagaj na Brezjah in pater Toni Brinjevc, župnik, predstojnik in rektor Bazilike Marije Zavetnice s plaščem na Ptujski gori. Romanja imajo globji verski pomen, med drugim tudi zato, ker verujoče spominjajo, da je naše življenje pravzaprav romanje, katerega cilj je večno življenje v nebesih. Doktorica Andreja Eržen Firšt, direktorica Romarskega urada Brezje. Jaz mislim, da so ljudje predvsem željni miru. V tem svetu, ko hitimo vsak dan, ljubimo pravzaprav samega sebe, jaz mislim, da ljudje pri Mariji pomagaj predvsem to, kar sem že prej omenila, najdejo mir. In zanimivo je, kaj vse spremljamo, kaj ljudi, ki pridejo sem, kako sploh ne bi mislil, da bo stopil v cerkev, velikokrat znamo kristjani, ko ga napačno oceniti, morda klasificiramo ljudi na podlagi zunanjega videza, ampak lahko vam povem, da ljudje s težkimi izkušnjami prihajajo k Mariji pomagaj in res duhovne hrane, predvsem tistega zadoščenja in notranjega miru, tisto iščejo pri Mariji pomagaj. In tudi zato skozi ves teden, ne samo ob nedeljah, je pri Mariji pomagaj veliko ljudi. Zanimivo mi je, ko kdo sem pride pa vpraša, kaj pa je danes na Brezjah, zakaj je pa to toliko tukaj ljudi. Pravzaprav en mir, to, ko se skozi podarjam in pa seveda duhovna hrana, ki jo pa skozi preko molitve, seveda in meditacije ali kakorkoli osebnega srečanja z Marijo pomagaj, lahko dobimo. Predvsem pa je sporočilo praznika močno in pomembno, ima dolgo zgodovino, pove pater dr. Robert Bahčič, rektor Bazilike Marije pomagaj na Brezjah. Praznik, ki ga obhajamo 15. avgusta, ima zares dolgo zgodovino. Že od 5. stoletja dalje, ko so v Jeruzalemu postavili prvo cerkev Marijinega počivališča, to je med Jeruzalemom in Betlehemom, ko sta z Jožefom prišla tik pred rojstvom v Betlehem, sta počivala in tam so zgradili to cerkev. In potem so res praznovali 15. avgust kot spomin na Marijino zaspanje v Jeruzalemu, v Getsemanijo, kjer so postavili novo cerkev, zato ker so se kristjani zelo dobro zavedali, da je Marija Jezusova mati, Božja mati in da je potem tudi naša mati. In da nas ona spremlja na tej poti, kajti imamo pot in imamo cilj. Naš pot je evangelij, tega je Marija prehodila preko Kalvarije in tudi naša pot je temu podobna in naš cilj so pa nebesa, tam, kjer je Marija v slavi. Tako da kristjane, ki se zatekajo k Mariji, že od samega začetka vodi ta pot, da je Marija njihova mati, priprošnica, ki jih spremlja na tej poti proti večni domovini. Pater Toni Brinjevc, župnik, predstojnik in rektor Bazilike Marije Zavetnice s plaščem na Ptujski gori dodaja, da smo Slovenci Mariji narod in se radi zatečemo k Mariji. To sem videl najbolj, ko sem bil še v bolniški duhovnik v kliničnem centru v Ljubljani na Onkološkem inštitutu, ali je bil človek tam veren ali neveren, tako z veseljem je sprejel Marijino podobico. In sej se mi zdi, da je logično, ne? Tako, če mehon otrok udari, bo šel k mami. Tako pa tudi, če na duhovnem področju ali ko človek zboli, se zatečeš k nebeški materi, ne? Ti tista, ki ti je duhovno uporo. In res, pogledajte, koliko imamo lepih slovenskih marijinih pesmi, koliko je svetišč, marijinih svetišč. Res lahko rečemo, da smo Slovenci Marijin narod. Marija ljudem veliko pomeni, kajti tudi ona je morala hoditi pod vire. Pater Toni Brinjevc.
Se mi zdi, da je to ena taka vzornica ali pa ena učiteljica vere. Namreč, če tako pogledamo, ne, Marija kot tista, ki tudi ni vedela vsega, ne, dobro, bila je varovana greha, ampak Marija je tudi mogla hoditi eno pot vere. Ne, tudi cel kup enih vprašanj verjetno v njenem življenju, tako da bi lahko rekli, da je njena življenjska zgodba nam velikokrat odgovarja na naše življenjsko vprašanje. In tukaj bi lahko iskali tisti vzrok, zakaj nam Marija toliko pomeni. Ne? Te leta mojega dela v bolnici so mi veliko dala, no? Pa veliko mi naučila. Ravno takrat je tudi, ko je recimo umrl en otroček, ne? Otroček, pa mi je rekla tista gospa, je rekla, župnik, nobena vaša tolažilna beseda nič ne pomeni. Edina tolažba, da je tudi Marija držala mrtvega otroka v svojem naročju. A vidite, to pomeni, da nam Marija za svojo življenjsko zgodbo odgovori na naše življenjsko vprašanje. Ne? Marija je res doživela veliko takšnih težkih stvari in zato nam je mogoče Marija dost blizu. Ne? Tudi na Brezje k Mariji prihajajo najrazličnejši ljudje, od tistih, ki so v stiski in potrebujejo pogovor v tišini, v tiho, pa do tistih, ki se tam ustavijo s priprošnjami in zahvalami. Pater dr. Robert Bahčič, rektor Bazilike Marije, pomagaj. Ja, v spominu mi ostaja predlanski veliki Šmaren, ko je en gospod po težki operaciji oddaleč romal na Brezje, da se ji zahvali, da je operacija uspela, in ko je po 6 mesecih spet lahko hodil, se je odločil, da gre k Mariji in da se ji zahvali, in je začel pot zelo zgodaj zjutraj in je prišel zvečer malo pred 10. uro in spremljali so ga tudi njegovi domači in je bilo v spominski knjigi zapisano, smo zelo veseli, da je bila cerkev še odprta, da se je lahko moj mož zahvalil za to, kar se je odločil, da Roma k Mariji pomagaj. Tako tudi mi res cerkev zapiramo pa zvečer okrog 9:30, kakor je čas ali pa vreme, in na Veliki Šmaren bo gotovo še tudi do 10 odprta cerkev. Tudi letos na Brezjah sicer pričakujejo veliko ljudi. Doktorica Andreja Eržin-Firš, direktorica Romarskega urada Brezje. Mi smo veseli tukaj, tisti, ki delamo pri Mariji pomage, da pravzaprav skozi vse leto sprejemamo veliko število romarjev. Morda je res 15. august tisti dan, ko je skozi ves dan polno romarjev. Svete maše so seveda po prazničnem urniku od 7 zjutraj do 7 zvečer. Lepo in slovesno je tudi večer prej, 14. na vigilijo praznika, ko praznik počastimo s slovesno sveto mašo in potem procesijo s podobo Marije pomage po vasi. Skozi ves dan zagotovo sprejemamo okoli 10 000 obiskovalcev, tako da oziroma romarjev k Mariji pomage, ki res priromajo od jutra do večera. Zato je ta dan nekaj posebnega. Tudi druge slovesnosti skozi leto, recimo romanje bolnikov, je zelo številno obiskano, ampak specifika posebnost Velikega Šmarna je pa ta, da ljudje res prihajajo od jutra do večera. Nekateri seveda tudi že prej, vikend prej in vikend potem, pravzaprav se pa nekako tudi cel avgust je Marijin mesec, lahko rečemo, prav zaradi Velikega Šmarna, in ljudje prihajajo že sedaj, tudi čez vikende je veliko romarjev, svete maše ob nedeljah, ki so zunaj na trgu pred baziliko, predvsem ta osrednja sveta maša ob 10. uri so zelo lepo obiskane, tako da smo res veseli, da veliko ljudi prihaja k Mariji pomagaj. Pater dr. Robert Bahčič dodaja. Že zadnji teden ali pa 14 dni pred praznikom ljudje prihajajo predvsem k spovedi, da se tudi na tak način pripravijo na veliki praznik. Potem romajo k Mariji pomagaj tudi Romi in imajo tudi že svoje dneve. Še zlasti 13. augusta zvečer imajo svoje molitve in procesijo z Marijino podobo. Potem 14. augusta zvečer je slovesna sveta maša, ki jo bo daroval letošnji salezijanski novomašnik. Potem bo procesija po vasi
In potem 15. avgust, praznični dan od jutra do večera, slovesno sveto mašo bo daroval ljubljanski metropolit monsignor Stanislav Zore ob 10. uri, kjer bo tudi posvetitev oziroma obnovitev posvetitve slovenskega naroda Mariji. Na pot se odpravite dovolj zgodaj, na Brezjah Bogniča. 15. avgusta je res veliko ljudi, veliko romarjev, marijnih častilcev, ki pridejo na različna svetišča po celotni Sloveniji. Je vedno veliko ljudi, to je najbolj obiskana sveta maša takrat v Sloveniji in se je potrebno doma odpraviti mnogo prej, najmanj eno uro, če ne več, da se ljudje lahko potem parkirajo, uredijo, da pridejo pravočasno k sveti maši, tako da je potrebno na to vedno računati. Tudi s policijo smo že vse dogovoreni tukaj, da bodo pomagali pri urejanju prometa, druge stvari, kar je potrebno, in tudi za bolnike, če se karkoli zgodi, imamo tudi reševalno službo, ki bo tukaj ves čas, ko bo dopoldan do pol enih nekje vedno dežurejo, tako da so ljudje lahko v miru, če se karkoli zgodi, da smo na vse pripravljeni. Imamo tudi pomočnike, ki bodo prišli pomagati spovedovati, kajti vemo, da je veliko spovedi vse povsod in to je z naše strani, kar lahko naredimo, da se pripravimo. Potem je pa tudi to, da ljudje so potrpežljivi, kar je potrebno ob takih slovesnostih, kajti želimo poudariti, da na Marija pri Jezusu izprosi tisti notranji mir in seveda novo moč in blagoslov za naprej. Številni pa romajo tudi na Ptujsko goro. Pater Toni Brinjovc, župnik, predstojnik in rektor Bazilike Marije Zabetnice s plaščem na Ptujski gori. Ja, zdaj pri nas na Ptujski gori že imamo kar ustaljen vrstni red, se pravi in tudi program dogajanja. Seveda začnemo že eno nedeljo pred veliko mašo, letos je to 11. avgusta, ko bo popoldne ob 4 srečanje bolnih in ostarelih. Namreč ti bolni in ostareli se ne morajo ali pa zaradi gneče ali pa zaradi vseh stvari, dogajanja, ki je takrat res na vrhuncu, se težje udeležijo bogoslužja. Zato smo zravno za njih pripravili eno nedeljo tukaj na Ptujski gori srečanje svetomašo in med to svetomašo bo tudi moč prejeti bolniško maziljenje. Potem pa seveda 14. ko je za nas Pater Minorite, ki uskrbujemo v Ptujsko goro, tudi velik praznik, namreč gotuje sveti Maksimilijan Kolbe. Njemu sta v baziliki na Ptujski gori tudi posvečeni dve stenski kamniti niši. Takrat začnemo že z molitveno uro in pa z slovesno svetomašo, ki jo vedno vodi naš metropolit in nadškof Alojzij Cvikl. Po tej sveti maši so pa litanije in pa procesija po celotni Ptujski gori, po poti miru in pred trg z 5 letenijami Matere Božje. To je, vam povem, lahko pridete in da tudi poslušalce po vam, to je res tudi paša za oči, namreč kako se kot neka reka luči vije po celotni Ptujski gori, res neverjetno. Lepo izkustvo. Zanimivo, da so mi tudi ljudje rekli, da se tega zelo radi udeležujejo, da jim je to najbolj tako nagovorljivo ali pa najbolj fascinantno pred tem predvečeru. No. Potem pa sledi seveda bdenje. Letos bomo uvedli nekaj novega, namreč bo od 10. do polnoči bo meditacija o Mariji, o pomenu Marijinega delovanja, njenega življenja, njene drže in pa tudi peli bomo Marijine pesmi, o polnoči bo pa sveta maša. To v polnoči sveta maša je zelo zanimiva, no? In ljudje tudi radi pridejo, ker je to glih na polnoči. Potem pa zjutraj začnemo z svetimi mašami že ob 6.30, potem ob 8.00, ob 10.00 je zopet z nami naš nadškof Alojzij Cvikl, tudi slovesna sveta maša in posvetitev slovenskega naroda Mariji. Potem tudi po tej sveti maši na sam praznik 15. avgusta se zapojejo
pojejo litanije Matere Božje, potem pa še ob 12.30 sveta maša, ob 16.00 pa zvečer ob 19.00, tako da čez cel dan. In moram reči, da lani so bile vse svete maše polne. Se pravi, da je bilo toliko ljudi, da seveda pa največ ob 10.00. Koliko ljudi letos pričakujejo na Ptujski gori? Zdaj pričakujemo, jaz mislim, da tam več kot 7000 ljudi. No? Zato je mogoče dobro, da se poslušalci oziroma obiskovalci odpravijo nekoliko prej, da bodo v miru lahko parkirali. Parkirnih prostorov je na Ptujski gori dovolj. Bodo tudi poskrbeli, smo že poskrbeli za redarje in naši gasilci bodo vse to urejali, promet, tudi zaprli določene ceste, ki bi lahko povzročale še dodatne zastoje, tako da se potem obiskovalci po poti miru približajo naši baziliki. Mogoče res prav cajte, da pridejo to. Sicer pa nas praznik Marijinega vnebovzetja želi spomniti tudi na to, da sta v življenju pomembni tako materialna kot duhovna komponenta. Romamo torej vse življenje. Doktorica Andreja Eržen Firšt, direktorica Romarskega urada Brezje. Ja, zagotovo. Romamo od rojstva potem do smrti na poti. Upamo v večnost, predvsem v zavedanju, da smo tukaj svede tudi zato, da naredimo nekaj dobrega, da naredimo dobro do sočloveka, predvsem s spoštovanjem in ljubeznijo do samega sebe in do drugega. Se mi zdi, da tega je vedno manj, žal, ljudje so zelo obremenjeni, svede časi so težki, ampak zavedati se moramo, da samo z dobro voljo in vsak bo pred Bogom sam. V bistvu s tem svojim romanjem in kaj je od tega svojega romanja kot svoj nahrbtnik prinesel, nahrbtnik dobrih del prinesel do Boga, oziroma so časih kakšni, ko se pri nas, če se hudujemo, ne vem, pač ljudje so slabe vole in tako in si rečeš, pa se lejte, vsak bo na koncu koncev sam, bo prišel do svetega Petra in ga bo Peter vprašal, ja, kaj si pa ti zdaj k meni prinesel, kaj si v bistvu skozi to svoje romanje, skozi življenje, in zato mislim, da se moramo vsi skupaj prizadevati, biti dobri, spoštljivi do samega sebe in do soljudi. Zakaj je 15. avgust globoko zasidran pri Slovencih, pater Toni Brinjevc? Zato, ker ugotavljamo duhovniki, zlasti po primarijnih svetiščih, da pride veliko več ljudi k maši in bogoslužju kot recimo na Veliko noč ali Božič. Veliko več. Ne? Zgleda, da je res bo nekaj na tem, ne? da nam je zapisano v srce, da človek išče. Veste, lepota vedno privlači. Lepota bo vedno privlačila in Marija je lepa. Zakaj je Marija lepa? Zato, ker je uresničila. Ne? Če ti uresničiš ljubezen, si lep. Ne? Pa to ne mislim tiste kičaste podobe Marije, ne? Ki so ko ne lutke, ampak že tako pogledaš, ne? Nek, če uresničiš ti v polnosti ljubezen, kar dejansko Marija je, ne? Sprejela povabilo ljubezni Boga, zato da je postala mati Božjega sina, si lep, ne, če ti uresniči ljubezen. In se mi zdi, da lahko rečemo z Dostojevskim, ne, da bo lepota rešila svet. In zato človek, po moje, išče in se ozira po tej lepoti. No. Vsak človek pa najbolj ve, zakaj se obrača k Mariji, dodaja pater dr. Robert Bahčič. Zakaj tako? Zato, ker vemo, da mati ima poseben čut do svojega otroka, do ljudi, tako tudi verniki, romarji čutijo to bližino, in tudi če pogledamo Marijino podobo tukaj v naši kapeli, je zares milostna, materna, tako domača, in da se vsak čuti sprejet tukaj in da ve, če bo ne izročil svoje prošnje, molitve zahvale, da ji bo res ona prinesla svojemu sinu. In ena hvaležnost do vsake matere, to, kar se mora tudi človek naučiti, ljubezen do svoje lastne matere in pa tudi ljubezen do nebeške matere. Oddajo pa končujemo z mislijo doktorice Andreje Eržen Firšt. Največji Marijin praznik seveda nas navdaja z upanjem, z
temu, da tudi mi nekoč dosežemo slavo in čast večnega življenja. Se pa veliko krat sama moram prav ustaviti, ker ti dnevi pred velikim šmarnom so za nas vseeno kar velik zalogaj, kar velik napor, tako da se skušam zvečer ustaviti pri Mariji, pomagam in predvsem reči hvala, da sem tukaj in da lahko ljudem omogočimo eno lepo praznovanje tega največjega Marijinega praznika. In tako bodo tudi letos vernike pospremile prošnje in želje, da bi pod Marijinim varstvom hodili po poti žive vere in upanja. Sledi večnosti.